javni shod za pravice transspolnih oseb v Sloveniji. Dovolj imamo ure in ure dolgega reševanja psiholoških in inteligenčnih testov, zato da dobimo potrdilo, da lahko v svojih osebnih dokumentih spremenimo eno črko. Dovolj imamo patologizacije in medikalizacije naših identitet in teles. Imamo prispevanje v davkoplačevalsko blagajno in hkrati poslušanja, da odžiramo davkoplačevalski denar. To kršitvam človekovih pravic transspolnih oseb.